Spoštovani, danes smo na vladi sprejeli kar nekaj pomembnih odločitev, ki bodo pripomogle k boljšemu delovanju in dostopnosti zdravstvenega sistema, predvsem na primarni ravni. Slovensko zdravstvo se v teh časih sooča z največjim izzivom v svoji zgodovini. Razmere v bolnišnicah so zaradi rušilne moči virusa skrajno resne. Ne glede na to, pa kljub trenutni situaciji ne smemo pozabiti na ostala področja. Tako te dni poteka v državnem zboru obravnava zakona o dolgotrajni oskrbi, ki naslavlja starajočo družbo dolgoročno. Sočasno pa rešujemo najbolj pereče probleme, seveda v obsegu, kot nam to dopuščajo razmere. Sprejeli smo predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o zdravniški službi, kjer v prvi vrsti naslavljamo problematiko pomankanja zdravnikov, posledično pa je otežena dostopnost do zdravstvenega varstva prebivalcev na ta način razrešena oziroma se razrešuje. Zakon ureja v prvi vrsti prenos izvajanja strokovnih izpitov na zdravniško zbornico. To pomeni, da izvajanje strokovnih izpitov prenašamo na zbornico zaradi zagotavljanja celovite obravnave zdravnikov pri zbornici. Zbornica je aktivno vključena v zagotavljanje ustreznega podiplomskega usposabljanja in izobraževanja za zdravnike in zobozdravnike v okviru podeljevanja in podaljševanja licenc. Prav tako pa zbornica aktivno spremlja usposobljenost in znanja, vključena pa je tudi nenazadnje v organizacijo številnih izobraževanj. Zbornica torej spremlja in nadzoruje strokovni razvoj zdravnikov in zobozdravnikov od začetka njihovih karier pa vse do konca. In zaradi tega se na njo prenaša tudi pristojnost izvajanja strokovnih izpitov. Drugič, z zakonom spreminjamo oziroma dopolnjujemo dokazilo o znanju slovenskega jezika. Zaradi poenostavitve postopkov za poslitve zdravnikov iz tujine se z novelo zakona predlaga, da se znanje slovenskega jezika dokazuje tudi s potrdilom zbornice, kjer bo zdravnik opravljal izpit pred veččlansko komisijo zdravnikov in profesorja slovenskega jezika. Izpit slovenskega jezika, ki bo potekal pri zbornici na nivoju znanja C1, bo primarno upošteval vsebine strokovne terminologije zdravnika. To je namreč ključno za dobro razumevanje in sodelovanje zdravnika s preostalimi zdravstvenimi delavci v timu, s pacienti in seveda njihovimi bližnjimi. Zakon pa prinaša tudi osnovno licenco zdravnika. Tako zakon pri zdravniku po opravljenem strokovnem izpitu prinaša po uradni dolžnosti novo licenco, osnovno licenco in sicer za namenom takojšnje vključitve zdravnikov v samostojno opravljanje zdravniške službe. Zakon pa prinaša tudi podeljevanje in načrtovano spremljanje posebnih strokovnih znanj zdravnikov. Na podlagi tega inštituta bo lahko zdravnik samostojno opravljal zdravniško službo na svojem strokovnem področju, za katerega je pridobil licenco. Z dodatnimi usposabljanji in izobraževanji pa bo imel možnost pridobiti tudi certifikat o osvojenih posebnih znanjih na določenem drugem strokovnem področju, s tem pa pravico tudi na tem samostojno opravljati zdravniško službo. Glede na predlagano ureditev bo zdravnik posebna znanja lahko pridobil na usposabljanjih oziroma izobraževanjih, ki bodo ustrezala vsebini, ki jo bo določilo Slovensko zdravniško društvo v soglasju zdravniško zbornico in resornim ministrom. Pri določanju vsebin posebnih znanj bo Slovensko zdravniško društvo določilo tudi vstopne pogoje, torej kompetence in znanja, ki jih mora zdravnik imeti, da se sploh lahko udeleži usposabljanja in pridobi ta posebna znanja. Praviloma bo zdravnik te vstopne pogoje pridobil v okviru upravljanja specializacij z določenih področij oziroma drugih zakonsko predvidenih usposabljanj za zdravnike in doktorje dentalne medicine. Na ta način se bo zagotovilo vsebinsko povezavo med znanji, ki jih zdravnik že ima, in posebnimi znanji, ki jih bo pridobil. Če ponazorim praktično, to pomeni,
da bo zdravnik, naprimer specialist družinske medicine, opravil dodatno usposabljanje in preizkus znanja, naprimer za paliativo in geriatrijo. Tako bo pridobil kompetence za delovanje na tem področju. Seveda pa po opravljenem usposabljanju in preizkusu znanja zdravniku podeli licenco zdravniška zbornica. Licenco oziroma certifikat, da bom se pravilno tudi izrazil. Zakon pa prinaša tudi spremembo pri izvajanju izbirnega dela sekundarjata. Po opravljenem strokovnem izpitu sekundari, ki še ni pridobil specializacije, prve tri mesece izbirnega dela sekundarjata opravi na področju družinske oziroma urgentne medicine. S tem bodo vsi bodoči zdravniki dobili vpogled v delo na področju družinske medicine in o primarnem zdravstvenem varstvu, ter se tako lažje odločali za delo na tem področju. Spoštovani, predstavil sem vam bistvene novosti v zakonu o zdravniški službi. V zaključku pa se bom navezal tudi na aktualne zdravstvene razmere v Sloveniji. Epidemiološko stanje v državi ostaja skrajno resno. Oddelki, tudi intenzivne enote, se v bolnišnicah še vedno polnijo. Število novih okužb s koronavirusom je vsak dan še vedno izredno visoko, vsakodnevno pa za COVID-19 umre preveč ljudi. Vse to žal kljub neizmernim naporom vseh zdravstvenih delavcev, ki se jim obseda ob tej priložnosti iskreno zahvaljujem za požrtvovalnost. Kot minister za zdravje, še posebej pa kot zdravnik, se iskreno strinjam z včerajšnjimi besedami in sporočilom dr. Gorjupove. Tudi mene žalosti, da nekateri ljudje ne zaupajo stroki, da ne zaupajo zdravnikom, predvsem pa, da ne zaupajo v tisto, kar priporočamo in verjamemo, da je dobro za vse nas in da nas bo vrnilo v normalno življenje. Tudi sam si želim, da bi vsi skupaj verjeli, predvsem pa zaupali zdravnikom in stroki ter se odločili za cepljenje. Edino to je naš izhod iz epidemije. Hvala. Minister, hvala lepa tudi vam. Je morda kakšno vprašanje za ministra? Sva vprašanja, Domen Anderle, STA, izvolite. Pozdravljeni. Jaz imam dve vprašanji za gospoda ministra. Najprej, če ste te spremembe uskladili z zdravniškimi organizacijami, zdravniško zbornico pred sprejemom oziroma so bili po sprejemu že obveščeni o teh spremembah in kakšni so odzivi. In pa ne vem, ali morda niste omenili, ali ste morda preslišal, je bilo potem sprejeto tudi, da bodo specializanti družinske medicine lahko opredeljevali paciente že v tretjem letu specializacije in ne več v četrtem. Hvala. Najlepša hvala za ta vprašanja. Začel bom kar od zadaj in hkrati odgovoril na obe vprašanji. Seveda probamo čim širše sodelovati z vsemi deležniki v zdravstvu, krati tudi seveda z vsemi zdravniškimi organizacijami. In tukaj je zdravniška zbornica seveda pomemben dejavnik in seveda ves čas smo v navezi z predstavniki zdravniške zbornice, s katerimi probamo najti najboljše rešitve za vse. Tako je na podlagi priporočil stroke bil seveda v igri tudi predlog, da se opredeljevanje bolnikov pri specializantih družinske medicine opredeli že v tretjem letniku, vendar pa, ker stroka tu ni bila povsem enotna, smo potem od tega predloga odstopili in tega predloga v zakonu ni. Lepa, nadaljuje Manca Turk. Lepo pozdravljeni. Jaz imam eno vprašanje v zvezi s korono oziroma epidemijo. Zanima me, kako je s to pomočjo Italije. Kdaj približno naj bi zdravstveni delavci prišli oziroma ali je bila pogodba že podpisana? Hvala lepa. Hvala za vprašanje. Kot je bilo v zadnjih dneh že večkrat povedano, glede na obremenjenost naših bolnišnic, predvsem enot intenzivne terapije, se seveda v teh dneh pogovarjamo z sosednjimi državami, predvsem z Italijo in pa Hrvaško, da bi nam morda priskočili na pomoč z kadrom, ki je usposobljen za delo v enotah intenzivne terapije.
Tako da tukaj se še naprej aktivno pogovarjamo, do končne realizacije še ni prišlo, si pa na vseh stranih prizadevamo, da seveda do tega pride in upamo, da bomo pri tem tudi na koncu uspešni. Je pa ključno to seveda, da poskrbimo za vse Slovenke in Slovence in da seveda, če potrebujejo zdravljenje, da ga tudi dobijo. Hvala. Urša Vrečar, 24 ur, izvolite. Ja, mene pa zanima, če ste danes razpravljali tudi o morebitnih novih ukrepih za zajezitev širjenja epidemije in če kateri so bili na mizi. Hvala za vprašanje. Seveda probamo slediti usmeritvam stroke, tukaj tako epidemiologov kot posvetovalne skupine in dejstvo je, da tisto prvo priporočilo, ki ga je treba nadgraditi in ukrepiti glede že predhodno priporočenega, je seveda delo od doma. In tukaj na prvem mestu ponovno moja prošnja in poziv vsem, da kjer je le možno se organizira delo na daljavo oziroma delo od doma in da seveda delo od doma v teh težkih dneh visokih okužb v Sloveniji doseže 50 in več procentov. Drugo, kar smo pregovarjali z predstavniki ministrstva za šolstvo, ravno tako na podlagi priporočil posvetovalne skupine je, da se predvsem v osnovnem šolstvu in pa v predšolski vzgoji maksimalno omeji združevanje mehurčkov, se pravi, da se ohranja mehurčke in na ta način prepreči nadaljne širjenje eventualnih okužb znotraj ustanov v vzgoji in izobraževanju. Tretje, kar je pa še posvetovalna skupina priporočila in trenutno pripravljamo končna izhodišča za izvedbo tega, pa je seveda vezano na prihajajoče božične in pa novoletne praznike oziroma organizacijo prireditev oziroma sejmov okrog tega, tako da ko bo končna oblika teh predlogov strani Ministrstva za gospodarstvo znana, vas bomo seveda tudi s tem seznanili. Hvala. Hvala. Domen Anderle ima še eno vprašanje, izvolite. Jaz imam še eno vprašanje glede teh sprememb za zdravnike. Te certifikate, to pomeni, da bo nekdo s certifikatom, naprimer iz družinske medicine, lahko enakovredno upravljal svoje delo kot nekdo, ki ima specializacijo iz družinske medicine. In pa še glede te spremembe, kar je danes EMA potrdila cepljenje otrok od 5 do 11 let proti COVID-19. Kdaj lahko to pričakujemo tudi v Sloveniji? Najprej bila informacija, da posvetovalna skupina sploh ne bo o tem razpravljala, potem je dr. Bijovič potrdila, da bodo o tem razpravljali. Bodo mogli tudi pediatri tukaj kakšno besedo reči, kdaj lahko pričakujemo odobritev tega cepljenja tudi v Sloveniji. Hvala. Hvala za ta vprašanje. Seveda, certifikat ni enako licenca. Certifikat je dokazilo o dodatnih usposabljanjih in pa preizkusu znanja za znanja, ki jih morda zdravnik potrebuje že potem ali pa za dopolnitev svoje osnovne specialnosti oziroma specializacije. Kot sem naprimer povedal, to na ta način naprimer internist ne more pridobiti osnovnega znanja in postati družinski zdravnik. Specialist internist lahko postane družinski zdravnik samo, če gre seveda ponovno delati specializacijo iz družinske medicine. Certifikati oziroma usposabljanje pa je samo dopolnilo k temeljnim specializacijam, ki jih imajo zdravniki za svoje področje. Temeljne specializacije trajajo od 4 do 6 let, ta usposabljanja pa bodo krajšega roka, seveda od verjetno, tako kot bo zdravniško društvo predlagalo. Jaz sem prej navedel primer geriatrije in pa paliative, to so verjetno nekaj tedenski oziroma mesečna izobraževanje na koncu preizkus znanja ter podelitev kompetenc in pa certifikata za upravljanje omenjenega področja. Kar se tiče pa seveda odobritve cepiva proizvajalca Pfizer za cepljenje otrok starih od 5 do 11 let, je seveda pomembno
da se pri nas stroka opredeli do tega tako oziroma po enoti. Ne. Ključno je enotno mnenje stroke, tako jaz verjamem, da posvetovalne skupine za cepljene, kot tudi pediatrične in tisto je najpomembnejše in seveda za nas vse končno sporočilo, enotno sporočilo in jaz upam, da se to v najkrajšem možnem času izoblikuje in da mu bomo seveda lahko sledili. Kar se pa tiče seveda Pfizerjevega cepiva, je treba povedati, da za otroke od 5 do 11 let je poseben drugačen odmerek, se pravi ne gre za klasičen odmerek in to cepivo je pa že naročeno in bo prišlo v decembru. Skratka, vesel sem te odobritve EME, je pa dejstvo, da so, da tukaj potrebujemo enotno odločitev oziroma navodilo stroke in pa seveda to, da v naslednjih dneh v decembru pride tudi cepivo v Slovenijo. Hvala. Hvala. Še kar nekaj vprašanj imamo, zato popustimo. Barbara Vidmajer, TV Slovenija. Pozdravljeni. Se pravi, če prav razumem, se torej še ne ve, kdaj se bo začelo, če se bo začelo pri nas tole cepljenje in odločitev EME. In pa še drugo, kaj pa rečete pa na tiste, ki so bili cepljeni z mRNA cepivom, se pravi prvič in drugič, pa še ni minilo 6 mesecev, pa so pred nekaj dnevi recimo se želeli cepiti, pa so jih odslovili. Je prav, da se počaka na tanko teh 6 mesecev? Hvala. Hvala za ta vprašanja. Ja, tako kot ste povedali, seveda za pričetek cepljenja pri otrocih starih od 5 do 11 let potrebujemo se pravi izpolniti 2 pogoja, se pravi enotno usmeritev stroke in pa seveda cepivo, ki je naročeno in pride v decembru. Kar se pa tiče, ste vprašali, kar se tiče poživitvenega odmerka, dejstvo je, da je seveda to vprašanje za stroko. Ne, to je vprašanje za stroko. Posvetovalna skupina je dala priporočilo tega. Zagovarjamo, da se je praviloma treba držati priporočil posvetovalne skupine za cepljenje, tako da vam drugače kot to ne morem odgovoriti. Hvala lepa. Nadaljuje Manca Turk. Ja, mene še zanima, prej ste omenili priporočila za praznike oziroma organizacijo prireditev sejmov, a je to že nek namik, da torej bodo dovoljena neka decembrska slavja oziroma neki sejmi? Hvala. Hvala za to vprašanje. Glejte, epidemiološka situacija v Sloveniji je skrajno resna in kakršnega koli vzpona ponovnih okužb si ne moremo privoščiti. Enostavno ne gre. Tako da so seveda prizadevanja usmerjena v to, da seveda do neke mere se dopustiti aktivnosti, vendar skrajno pod, bom rekel, nadzorom izvajanja vseh potrebnih ukrepov. Hvala lepa. Še 3 vprašanja imamo od Domen Anderle, STA. Ja, mene zanima samo še, omenili ste, da je to cepivo za otroke že naročeno, da prihaja predvidoma v decembru, v kolikšnih odmerkih oziroma koliko smo naročili tega cepiva posebnega za otroke. Hvala za to vprašanje. Seveda točne postopke nabave cepiva vodi Nacionalni inštitut za javno zdravje in tudi določa količine, tako da predlagam, da se za točno številko, ki ne bi rad ugibal, obrnete, lahko vam jo pa sporočimo tudi mi, pa povprašamo. Hvala lepa. Ana Vojnovič-Zorman, izvolite. Ja, lepo pozdravljeni. Mene pa zanima, glede na to, da uvajamo odškodnine tudi za, s tem novim zakonom, ki sicer še ni sprejet, kaj v bistvu predlagate. Namreč že zdaj obstaja komisija v primeru obveznih cepljen, ali bo ta nova komisija, če že je imenovana, enaka kot tista prejšnja in če ne, kdo bodo strokovnjaki, ki jo bodo sestavljali in koliko jih bo. Pa še, če lahko, namreč sedaj pri samem odločanju o tem, ali obstaja povezava, sodeluje invalidska komisija na SPIZ-u, zdaj so nam odgovorili, da v tem novem predlogu niso zajeti, pa me zanima, če to drži, ali invalidska komisija bo tudi tukaj sodelovala, ali predlagate, da bi ali ne.
Hvala lepa. Hvala za ta vprašanja. Kar se tiče seveda te komisije, ki bo preverila seveda škodo, ki bi nastala na zdravju zaradi cepljenja in pa seveda izdala odločitev o tem, o sami odškodnini. Ta komisija bo sklicana seveda in organizirana, ko bo enkrat sprejet zakon. Tako da ta trenutek še nismo v fazi same priprave komisije, tako da ko bo zakon sprejet, pa bomo pa tudi o tem obvestili. Hvala lepa, pa še Klemen Košak, NN-a. Dobar dan, upam, da se slišimo, lepo zdrav. Jaz bi vas poljudno prosil, da razjasnite nekaj nejasnosti glede zakona o plačah v zdravstvu. Ministr za zdravje se je verjetno pod vodstvom sekretarja Cugla od maja do pred kratkim usklajevalo s Fidesom in mladimi zdravniki glede tega zakona. Oktobra ste mi iz ministrstva odgovorili, da je zakon v fazi osnutka in da pripravljate podzakonske akte in oceno finančnih posledic. Obenem pa ste očitno drugim zdravstvenim sindikatom trdili, da pogajanj s Fidesom o tem zakonu ni in da če bo, bodo drugi sindikati vključeni. V sredo ste mi iz ministrstva odgovorili, da tega zakona ni, da je samo osnutek amandmaja k zakonu o skupnem temelju plač sistema v javnem sektorju. Zato me zanima, kako je s tem in ali je danes kaj novega glede tega, glede na pojasnila, ki ste jih dali na novinarski konferenci prejšnji teden. Najlepša hvala za ta vprašanja. Prvo, kar moram pojasniti, je seveda ugotovitev, ki jo verjetno delite z menoj, ne samo vi, ampak vsi ostali, da sta glavne dva razloga za odhajanje kadra iz slovenskega zdravstva nezadostno vlaganje v kadre oziroma nagrajevanje leteh za upravljeno delo in pa seveda nezadostno vlaganje v pogoje dela. Prvi del smo naredili strategijo izboljšanja delovnih pogojev in v poletju pred poletjem predlagali na to sprejeli zakon o investicijah v slovensko zdravstvo. Seveda še vedno ostaja ta drugi del o plačah, glede na to, da smo v zdravstveni krizi oziroma, da imamo več tisoč dnevno okuženih za COVID-om in da zdravstvo ta trenutek bije glavno bitko, smo se vsi skupaj sindikati odločili, da ta trenutek pristopimo k tistim urejanju tistih plač z odprtjo kolektivne pogodbe za dejavnost zdravstvene nege in pa za dejavnost socialnega varstva, da preprečimo nadaljne odhode in da seveda sistem zdrži tudi te obremenitve v tem trenutku, ki jih prinaša trenutna situacija. Na podlagi odločitve oziroma usmeritve marca letos na vladi smo seveda imeli tudi delovno skupino, ki je preverjala skupaj resda zdravniki možnost eventuelnega izstopa zdravstva iz plačnega sistema, vendar tu ni dokončne odločitve, res je, da je delovna skupina se sestala, vendar končna odločitev mora biti širša, bom rekel, in mora vsebovati, jaz upam, da čim več deležnikov družbe, tako da usmeritve ali pa odločitev to ni ministra za zdravje, ampak vseh deležnikov v družbi. In želim si, da seveda v prihodnje najdemo tudi rešitev za to. Hvala lepa, minister, za pojasnilo. S tem vprašanjem tudi zaključujemo današnjo novinarsko konferenco. Hvala vsem za sodelovanje. Nasvidenje. Hvala tudi vam. Srečno.